Jo. Je od veselega časa teklo leto, kar v Betlehemu angelcev Hozana je oznanila, da je noč končana 2x933. Bil veliki teden je, v soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem, Ljubljana, v Trnovo, tje sem uro šel deseto. Trnovo, kraj nesrečnega imena, tam meni je gorje bilo rojeno, od dveh očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla iskra je ognjena, ki ugasnit se ne da z močjo nobeno. Trnovo, kraj nesrečnega imena, ko vabi molit sveti grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem, Ljubljana.